Najprej en lep pozdrav še z moje strani. Sem hvala, v bistvu, ko ste danes prišli, poslušatelji. Seveda, najlepša hvala, v bistvu, ker si Marija Klopič se je odzvala na tole predavanje. Tako da, v bistvu, najbolj, da kar začnemo, če smo za. Tako da, beseda je vaša. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Kot je že Valerija povedala, prihajam iz oddelka za zootehniko biotehniške fakultete. Sem skupaj z docentko Dušanko Jordan nosilka predmeta gradnja hlevov in oprema. In Valerija me je povabila, da bi danes z vami delila predvsem izkušnje vezane na inovacije v sistemih hlevov za govedo. Jaz sem tudi koordinator, vodja mednarodnega projekta FreeWalk, ki se ukvarja z inovativnimi rešitvami, kar se tiče nastanitve govedi, bodi se krav moznic ali pa krav dojil v bodoče. In ta mednarodni projekt FreeWalk se izvaja v okviru programa Eranet Susan, to je evropski raziskovalno področje, na področju trajnostne živinoreje. Zato je tudi, vidite, tukaj so poleg mene še trije drugi avtori, Paul Galma in Abele Kuipers, prihajate iz Univerze Wageningen, in pa moja sodelavka Anita Ule. V številnih državah v Evropi in pa v svetu še vedno prevladujejo hlevi navezano rejo. In v preteklosti, ko se je začel razvoj hlevov na prosto rejo, je bil predvsem ta razvoj narejen v smislu povečanja delovne učinkovitosti na govedarskih kmetijah in pa želja je bila, da bi tudi poskrbel za situacijo oziroma, da bi zagotovil živalim pogoje, kjer se lahko prosto gibljajo, podobno kot na paši. Vendar pa smo ugotovili, da ti hlevi na prosto rejo doska predstavljajo kritičen dejavnik, kar se tiče dobrega počutja živali. Zaradi visoke prevalence šepavosti pri kravah moznicah, predvsem v hlevih na prosto rejo, rejci in pa strokovnjaki, raziskovalci iščemo rešitve za izboljšanje počutja živali in pa za povečanje komforta udobja. Toda, v zadnjem času se zelo veliko dela na področju inovativnih rešitev hlevov na prosto rejo brez ležalnih boksov. Sem spada recimo kompostni hlev, ga boste potem kasneje videli na sliki, videli pa boste tudi še kar nekaj drugih rešitev, kjer pač v hlevu ni nobenih ležalnih boksov, ampak so pa druge možnosti, da si živali najdejo prostor za počivanje, za hojo in pa tudi za izražanje vzorcev obnašanja. Vendar v teh hlevih brez ležalnih boksov potrebujemo več prostora na žival in ugotavljamo, da so ti novi, moderni hlevi na prostoru brez ležalnih boksov lahko zanimiva rešitev. Bodoči razvoj sistemov hlevov v povezavi z razvojem trajnostnih ciljev in tehničnih inovacij je tisto, s čimer se ukvarja tale naš projekt in tudi veliko število drugih mednarodnih projektov teče na, oziroma se izvaja na tem področju. Da bomo pa boljše razumeli, v katero smer gre inovativni razvoj, je prav, da vam malo predstavim, kakšen je bil razvoj sistemov hlevov za krave moznice, predvsem z vidika počutja živali, okoljskega vidika, ekonomike in pa tehničnih inovacij. Tukaj lahko vidite dve sliki hlevov, ki so bili izgrajeni pred letom 1970. Oba hleva sta navezana rejo in lahko vidite, ne, da v teh hlevih, kar se tiče dobrega počutja živali, živali niso imele možnosti prostega gibanja in seveda bi treba bilo več pozornosti nameniti temu, da ni prihajalo do poškodb seskov in pa tudi poškodb nog. Tako da pri vezani reji so bile pogoste poškodbe seskov in nog. Kar se tiče okoljskega vidika, je bil problem tega, da je bilo blato pomešano z urinom in s slamo in da se pač to blato
zbiralo v teh kanalih vzadaj za živalmi, ter se potem bodi si ročno ali pa z temi strgali odstranjevalo iz hleva. V vezni reji so živali imeli omejeno prostora na kravo in pa tudi molža je bodi si potekala v vrč, v prevozni molzni stroj oziroma pri večjih čredah preko mlekovoda. So pa že tudi v tistem času kmetje si močno prizadevali izboljšati sisteme hlevov na vezeno rejo, tako da tehnične inovacije so se dogajale tudi v tistem obdobju. V letih 70 do 85 je potem prišlo do spremembe oziroma dovajanja hlevov na prosto rejo, kjer so živali proste, sprav se lahko prosto gibljajo po prostoru, tistem, kar jim pač mi določimo. Živali so imele tudi več prostora po posamezni živali. Živalski izločki, urin, blato so se zbirali bodi si preko rešetk ali pa, če smo imeli hleve na prostor s polnimi tlemi, to, kar lahko vidite na levi strani, smo potem s trgalom to odstranjevali in zbirali v lagunah izven hleva oziroma pri sistemih na rešetke pod rešetkami. In predvsem takrat, ko gre za razvoz gnojevke, prihaja do neprijetnega vonja, to, kar tudi lahko zdaj zaznate, pogosto pred 15. novembrom vsi hitijo z razvozom in potem spomlad takoj, ki je možno, ki je spet dovoljen razvoz, lahko zaznate ta von gnojevke, ki se razvaža in ki se še vedno prši. Čeprav, če boste šli proti severu, recimo Nemčija, Nizozemska imajo prepovedano razvaženje gnojevke pa pršenje, na način, ki ga poznamo pri nas, ampak morajo vse inicirati v tla. Tako da v tem okoljskem vidiku je predvsem problem ta gnojevka in pa neprijeten von, ki se širi bodi si skozi rešetke, predvsem pa pri razvozu gnojevke. Z vidika ekonomike, vidite, prst dvignjena, smo s temi hlevi na prosto rejo povečali učinkovitost dela. Tukaj imamo več prostora na krmilni mizi, tako da lahko krmo pripeljamo. Tudi, kar se tiče odstranjevanja blata in urina, zadeva lahko poteka hitreje, molža poteka v muziščih, tako da ta sistem proste reje je omogočil bolj učinkovito delo, sprav večji učinek v krajšem času. V tem obdobju od leta 70 do 85 so se dogajale tehnične inovacije predvsem na uvedbi ležalnih boksov v hlevih na prosto rejo. Vidite tukaj predvsem na levi sliki te ležalne bokse, kako so ti pregrajeni, tako da žival najde pač svoj ležalni boks, se namesti v tem ležalnem boksu in tukaj je zelo pomemben, da je ležalni boks dovolj dolg, dovolj širok in da pri ustajanju in leganju živali nimajo problema. Tehnične inovacije tudi se predstavljajo muzišča, potem hladilni bazeni, ki so ključni za ohranjanje kakovosti mleka in pa te različne lovilne pregrade. Na slika pa tudi lahko že vidite določene ventilatorje, to sprav, da z dodatnim zračenjem lahko izboljšamo mikroklimo hleva. V letih 85 do 2010 je razvoj potekal predvsem na izboljšanju oblik ležalnih boksov, zagotavljanju večjega udobja, komforta, zato smo tudi na te ležalne bokse začeli polagati gume, kasneje blazine in seveda te hlevi so postajali odprti, tako da je prihajalo več tega svežega zraka, več prostora, boljše zračenje in pa s pomočjo ventilacije, dodatnega zračenja smo poskušali zagotoviti boljšo mikroklimo, sprav bolj strezno temperaturo in pa vlago v hlevu. Tudi hleve smo naredili bolj svetle. Kar se tiče okoljskega vidika, smo predvsem delali na področju zmanjšanja zgub amonijaka in pa novih tehnik distribucije gnojevke, ker lahko vidite ta prst zeleni dvignen v smislu teh izboljšav. Ker smo poskrbeli za zmanjšanje zgub dušika, amonijaka,
pomeni, da smo tudi bolj izkoristili oziroma boljše uporabljali gnoj in še dodatno smo povečali učinkovitost dela. Izboljšali smo udobje ležalnih boksov, potem naredili smo širše hodnike, kjer se živali gibljajo in predvsem poskrbeli za boljše prezračevanje hleva. V zadnjih 10 letih je sledil razvoj predvsem v smislu tega, da smo morali začeti se zavedati potreb oziroma zahtev družbe, ker javnost je vedno bolj kritična do živinorejskih kmetij in predvsem govedoreje je na udaru zaradi večjih razlogov, tako da moramo biti pozorni na družbo, kaj javnost pričakuje, zahteva od nas. Več pozornosti je bilo dano podpori tega naravnega obnašanja krav, sprav zagotavljati pogoje, da lahko živali izražajo te normalne vzorce obnašanja. In v zadnjih letih teče kar nekaj raziskav na vzreji krav muznic skupaj s teleti. To pomeni, da kljub temu, da imamo mi kravo muznico, naj bi, oziroma poskušamo preverjati, kako se obnese, če bi bilo tele skupaj s kravo in da potem tele lahko se sam mleko pri svoji materi, hkrati pa ta ista krava tudi da mleko za na trg. Te raziskave so zelo v začetku, jih je kar nekaj, predvsem v okviru Core Organic raziskovalnega programa. V zadnjih letih tudi poskušamo urediti hleve tako, da bi zmanjšali izgube amonijaka in pa emisij toplogrednih plinov v hlevu, povečati kakovost gnoja oziroma gnojevke in narediti hleve, ki bodo lepi, ki bodo usklajeni z krajino in ki ne bodo moteč element ali pa moteča zgradba v nekem okolju. Predvsem z vidika ekonomike poskušamo prilagoditi oblike, narediti načrte hlevov, ki bodo ustrezni za okolje, za živali in za rejca. Ti hlevi postajajo vedno večji, kar pomeni, da rabimo več prostora na kravo. To tudi pomeni, da sama zgradba postaja dražja, zato ker rabimo več prostora, večjo streho, tako da moramo iskati rešitve teh poceni streh ali pa streho uporabiti za namen pridobivanja zelene energije. Pri tehničnih inovacijah se je v teh zadnjih 10 letih so se začeli uvajati kompostni hlevi, to so hlevi brez ležalnih boksov, kjer živali počivajo ali pa se gibljajo, hodijo, izražajo svoje vzorce obnašanja na kompostni ležalni površini. Tukaj spodaj vidite primere teh kompostnih hlevov. Nekje je pravilo, da če imamo kompostni hlev, bi morali zagotoviti tam med 12 do 15 kvadratnih metrov prostora na kravo, oziroma Izraelci celo trdijo, da 20 do 25 kvadratnih metrov na kravo, s tem, da v Evropi ali pa v Severni Ameriki uporabljamo za kompostno površino bodi si žagovino ali pa lesne sekance oziroma kombinacijo obojega materiala. Nekateri uporabljajo tudi miskantus ali pa zelo drobno zrezano slamo. In potem je treba to kompostno ležalno površino dvakrat dnevno prezračiti z kultivatorjem, tako da pospešimo potem, vnesemo kisik in pospešimo proces kompostiranja. In nekje po 6 do 12 mesecih dobimo zelo kakovosten kompost, s katerim potem pognojimo svoje njivske ali pa travniške površine. In kaže se, da je kompost ena najboljših organskih gnojil, kajti izboljša tudi strukturo tal, izboljša življenje v tleh in pa poveča nivo humusa. Tako da ti kompostni hlevi ne samo, da omogočajo večji komfort, večje udobje za živali, tukaj na sredini lahko vidite eno kravo, ki počiva, ugotavlja se, da živali na teh kompostnih hlevih počivajo veliko bolj sproščeno, tudi ugotavljajo, da spijo dlje časa te krave in da je njihov spanec bolj globok, kot pa recimo pri ležalnih boksih v prosti reji.
Treba pa seveda v teh levih zelo biti natančen, skrben, kar se tiče menedžmenta ležalne površine. Spravo, treba to dvakrat dnevno prekultivirati, prezračati, vnesti zadosti kisika in potem dodajati žagovino ali lesne sekance po potrebi. Na en teden, vsak teden enkrat ali pa na 10 dni, odvisno, kakšno je vreme, kakšne so temperature zunanje, koliko je vlage. Tudi želimo uvajati tla z nizkimi emisijami in pa uvajamo nove tehnike prezračevanja. Kakšen bo razvoj po letu 20? Kar se tiče dobrega počutja živali, je treba računati na povečanje pritiska javnosti, sprav javnost bo postala vedno bolj občutljiva glede namestitve naših živali, glede ureditve hlevov. Treba je zagotoviti oziroma bo zgraditi take hleve, da bo v njih možno, da bodo živali lahko izražale naravne vzorce obnašanja. Zelo zaželena bo kombinacija hlevov za izpusti zunaj hleva ali pa hlev v kombinaciji s pašo. Več pozornosti bo treba nameniti vladanju vročinskega stresa in pa nekje postaviti sisteme oziroma razviti sisteme, ki bodo prijazni, vezano na vzrejo telet in pa premenskih telic. Z vidika okolja bo treba zmanjšati emisije amonijaka in pa izpusto toplogrednih plinov na nivoju kmetije. Potem več pozornosti bo potrebno nameniti ponovni uporabi odpadkov, kot recimo slama, žagovina, lesni sekanci in drugi stranski produkti. In potem iz teh odpadkov narediti kvaliteten kompost, ki bo služil za izboljšanje kakovosti in strukture tal ter povečanja nivoja humusa. Potrebno bo tudi delati na povečanju proizvodne energije zelene in pa zagotavljati krožno gospodarstvo, izboljšati kakovost tal z boljšo kakovostjo gnoja. Seveda, če bomo imeli mi take hleve, ki bodo zagotavljali više standarde, boljšo kakovost in pa boljše pogoje za življenje živali, sprav več udobja, več prostora, boljša mikroklima, potem bi lahko tudi začeli razmišljati o uvedbi shem kakovosti. Recimo pri kompostnih hlevih, kjer je več prostora na žival, kjer lahko dokažemo, da se živali boljše počutijo, bi lahko uvedli sheme kakovosti, ali pa če imamo hleve v kombinaciji s pašo, bi potem lahko začeli prodajati mleko, meso živali s paše oziroma živali, kjer je tudi zagotovljeno za izpuste. Vse to bo nekako vodil v povečanje dolgoživosti živali, to se pravi, da bodo živali lahko ostale v čredi več laktacij, bodo dale v življenju več mleka, več potomcev, prav bo imeli na voljo več plemenskih živali za prodajo, oziroma bomo lahko bolj intenzivno izvajali selekcijo znotraj črede in bomo v lastni čredi obdržali res najboljše živali, ostale živali bomo pa potem da lahko na trg, kajti potrebe po plemenskih živalih so velike. Tukaj je omenjena tudi mnogovrstna uporaba hleva. Veste, da če imate krave dojilje, so te vaše krave dojilje približno pol leta na paši in je potem pol leta ta hlev prazen. In se vedno postavlja vprašanje, kaj je narediti s praznim hlevom, kajti najdražje je prazen hlev. Tako da na kmetijah, ki imajo krave dojilje, bo potrebno začeti razmišljati, kaj bi naredili oziroma kako bi lahko uporabili tisti prazen hlev tekom pašne sezone za kakšno drugo aktivnost oziroma za vzrejo kakšne drugih vrst živali ali pa za drugo pridelavo. Nekaj primerov vam bom potem v nadaljevanju še pokazala. Treba se tudi zavedati, da je omejena uporaba materialov za nastil, tako da je treba posegati oziroma iskati nizkocenovne materiale in ker je pač uporaba teh materialov omejena, je treba tudi računati, da če bomo vztrajali na žagovini ali pa lesnih sekancih,
bo lahko to postal kar pomemben strošek v bodoče. Razvoj gre tudi v smeri tega, da se bo gnoj, živalski, te izločki, se bodo odstranjevali s pomočjo robotov in pa tehnik čiščenja. Tisti, ki so pri meni poslušali predmet gradno hlevo preme, premo so lahko videli kar nekaj primerov teh raznih robotov in tehnik čiščenja. Tako da tehnične inovacije, ki bodo dejansko se zdaj izvajale ali pa ki jih lahko pričakujemo, so usmerjene predvsem v načine ločevanja fekalij urina. Dela se intenziven razvoj na propustnih tleh iz umetnih materialov, kjer urin skozi te propustna tla se takoj odstrani in potem ta kompaktni del živalskih izločkov pospravi oziroma počisti robot. Uvajajo se moderni sistemi prezračevanja, podobno kot na prašičerejskih farmah ali pa na perutninskih farmah. Ponovna uporaba gradbenih materialov. Zagotovo se bo začela uvajati kombinacija krav, muznic, steleti. Ne samo krav, dojil, steleti, ampak krav, muznic, steleti v hlevih brez držanih boksov. Začela se bo v večji meri širiti večstranska uporaba hlevov in pa mestni sistemi kmetovanja oziroma sistemi kmetovanja vezani na zemljo. En tak primer mestnega načina kmetovanja vam bom tudi še v nadaljevanju predstavila. Tako da zagotovo bodo, kar se tiče hlevov, razvojne usmeritve in pa razvojne rešitve šle v smeri hleva bodi se z ležalnimi boksi, ki bodo bolj udobni, večji, ali pa hlevo brez ležalnih boksov. Kar se tiče prihodnosti, se moramo zavedati tega, da družba postaja vse bolj občutljiva glede načina reje živali in pa načina kmetovanja. Družba in pa tudi kmetijska politika, predvsem ta bodoča skupna kmetijska politika, od rejcev zahteva podnebno nevtralni razvoj. 20% zmanjšanje toplogrednih plinov v primerjavi s podatki iz leta 90, 16% trajnostno proizvedene energije in pa izvajanje paše na Nizozemske, na primer, naj bi preko 80% kmetij prakticiralo pašo in nizozemski rejci, ki imajo živali na paši, v času pašne sezone dobijo približno 2 do 3 cente več za mleko, ki ima, se pravi, po tej schemi kakovosti je to mleko z paše, tako da takrat lahko rejci zaradi pa prakticirane paše dobijo višjo ceno. Treba bo izboljševati dobro počutje in zdrave živali. Evropska komisija zahteva 50% zmanjšanje uporabe antibiotikov, nekateri celo zahtevajo 70% zmanjšanje. Življenjska doba krav muznic naj bi se povečala, podaljšala za 6 mesecev v primerjavi z letom 2011 in izboljšal naj bi se indeks dobrega počutja. Posebna pozornost bo treba nameniti ohranjanju biotske raznovrstnosti in pa urejeni kulturni krajini, ter večji podarek bo dan krožnemu gospodarstvu, kmetijstvu, s podarkom na ponovni uporabi odpadkov, na proizvodnji zelene energije, zmanjšanju toplogrednih plinov, se pravi emisij toplogrednih plinov, izboljšanju kakovosti tal v zvezi s pridelavo rastlin. Vse več ljudi opozarja, da tla postajajo bolna in iz bolnih tal ne moramo dobiti zdrave rastline in če niso rastline zdrave, ne moramo pričakovati, da bomo imeli potem zdrave živali. Tukaj smo v začaranem krogu, tako da rabimo zdravo zemljo, zdrava tla, zdrave rastline, zdrave živali, ker samo tako bomo lahko dali na trg zdravo hrano za naše potrošnike. Ohraniti bo treba biotsko raznovrstnost ali pa je celo izboljšati in pa ohranjati vsa kmetijska zemljišča. Globalno gledano bo zagotavljeno dobrega počutja živali in pa ohranjanje biotske raznovrstnosti ter zmanjšanje emisij deležno vse večje pozornosti. Kar se tiče vpliva namestitve živali na emisije toplogrednih plinov,
Tukaj na sliki lahko vidite, ne, da gre za emisije na več nivojih. Imamo nivo živali oziroma hleva, potem, če se živali paši, tudi tam prihaja do emisij. Potem imamo ta skladišča, kjer se zbira urin in pa živalski izločki oziroma gnojevka, ter pri samem razvozu na njivske ali pa travniške površine tudi prihaja do teh emisij. Tako da bo treba povečati učinkovitost, imeti bolj zdrave krave, ki potrebujejo manj vložka, iskati inovativne rešitve, kar se tiče tal v hlevih, po katerih se živali gibljajo, in pa inovacije na področju skladiščenja gnoja, blata in urina. Če bodo naše živali dlje časa ostale v čredi, tudi pomeni, da bomo rabili manj telic za obnovo črede, to bo predvsem rezultat boljšega zdravja živali, manjših potreb po zamenjavi staleža in pa izboljšati bo treba kakovost gnoja, ki deluje kot sredstvo za izboljšanje tal. Izzivi za sisteme namestitve pri kravah, mozicah in mlade živine grejo predvsem v smeri tega, da je treba zagotoviti več prostora na žival, kar potem omogoča bolj naravno vedenje živali. Žal pa lahko tudi pomeni to večje emisije amonijaka na kravo zaradi večjih površin. Več prostora na kravo tudi zahteva večjo zgradbo, večjo streho in to lahko predstavlja večji problem umestitve zgradbe v prostor. Tako da bo treba iskati rešitve, ki rešujejo konflikte v sistemih proste reje z ležalnimi boksi in pa sistemih proste reje brez ležalnih boksov, to so kompostni hlevi oziroma hlevi s popustnimi tlemi, več prostora na žival in spodaj vidite, ne, da smo potem nekako v neki konfliktni situaciji. Če hočemo imeti boljše počutje živali, potem rabimo več prostora. To lahko predstavlja problem za okolje. Večji prostor tudi je pomeni lahko večji strošek z vidika ekonomike in če imamo neprimerno zgradbo ali pa če ta zgradba prevelika, jo je problem umestiti v prostor. Zato vidite ta, na eni strani ta rdeča cona, na drugi strani zelena cona in nekje je pravilo, da za boljše počutje živali rabimo večji vložek, več prostora, tudi večji komfort, ampak nas potem ta boljše počutje, boljši komfort nagradi z večjo prirejo, bodi si mleka, mesa in pa z bolj zdravimi živalmi, ki lahko stanejo v čredi dlje časa. To je en primer zelo lepe stavbe, hleva, in sicer ta načrt za, oziroma načrt za tale hlev je naredil en zelo znani izraelski arhitekt Šprehar in tukaj se je predvsem poigral z različnimi nivoji strehe, ki se lahko, te strehe se lahko celo premikajo, tako da to je zelo primerno recimo za arabski svet ali pa za Izrael, tam, ker nima toliko padavin, vendar, ker imamo različne nivoje strehe, s tem dodatno zagotovimo boljše zračne, bolj svetel prostor in vidite, da gre za hlev, ki je, gre za kompostni hlev, za izpustom in sama okolica hleva izjemno lepo urejena, tako da vsi hlevi, ki se bodo gradili ali pa te hlevi, ki že obstajajo, je treba poskrbeti za urejeno okolico, ker potrošnik najprej zazna to. On ne gre v hlev praviloma, ne, ampak vidi, kako je urejena okolica. Tako da treba je vedno hlev umestiti primeren prostor in potrebno je poskrbeti za urejeno okolico. Tukaj tudi vidite, da imajo nasajena drevesa, da je kot neka živa meja oziroma da imaš občutek, da ta stavba stoji v nekem vrtu. In ta ideja o vrtu, a ne, je potem tudi bil razlog za te nove moderne sisteme. In tukaj lahko vidimo tako imenovan cow garden, se pravi kravi vrt, kjer živali nimajo ležalni boks, ampak si izberajo prostor v, se pravi gre za propustna tla, živali se po teh tleh gibljajo, izražajo svoje vzorce obnašanja, tukaj blatijo, urinirajo in počivajo. In ker so ta tla propustna,
ker urin takoj oteče, so praviloma tla suha, potem pa pride robot in počisti tale tla, tako da praviloma, če robot dobro deluje, so tla dokaj čista in živali lahko udobno ležijo na teh tleh, ker ta tla pa so mehka. Boste videli kasnejše, vam pokažem, kako je narejen ta profil tal. Prav gre za propustna tla, kjer gre za takojšnje odstranjevanje urina in za to, da imajo potrošniki občutek, da so živali na paši skoraj, ne, ali pa da so v nekem vrtu. Je recimo tale kmet na Nizozemskem še nasadil drevesa. Vidite, da ne gre za tipično stavbo, ampak gre za obliko rastlinjaka, tako da hlev je odprt, celo ta zgore streha dovoljuje oziroma propušča veliko svetlobe, sončnih žarkov. Tukaj zgore bi tudi videli, da imajo zavesice, zato da ustvarijo senco, poleg tega pa senco tudi ustvarjajo tale drevesa, ampak kmet je želel nekje ustvariti situacijo, narediti vtis na potrošnika, češ da njegove krave so v idealnih pogojih hleva, ki se mu reče kravi vrt. Kratka, gre za živali in prijazna propustna tla, tukaj malo bolj švite, ne? Tla so izredno mehka, imate občutek, kot bi hodili po nekem tepihu, urin odteče takoj skozi ta tla, potem se pa prepele robot in počisti. Kmet ima tudi zgori teraso, odkoder lahko, to razgledno teraso, odkoder obiskovalci lahko pazujejo, kaj se dogaja živalmi v hlevu, kako se te živali obnašajo. Tukaj na koncu tudi vidite molzni robot, spravo ima molžo na robotu. No in ta propustna tla zgledajo takole, kakor na te slike vidite. Skratka, spodnji del je plastični boks z veliko odprtinami, potem na ta plastični boks namestijo gumo, ki je tudi perforirana, zapravo tale guma ima polno lukenc in potem to gumo pokrijejo z bolj debelo tkanino, je kot bombaž, je tudi perforiran in ker je guma debela, mehka in pa potem še ta bombaž, je res občutek, kot da hodite po neki blazini. Skratka, propustna folija na vrhu, potem guma z temi luknjami, skozi katere vteka urin in pa potem še spodi ta plastični del, potem se pa od te plastike naprej se pa urin zbira v posebnih skladiščih, na kar potem pride še tale robot, ki pobere fekalije in jih na sredini hleva nekje deponira v tale jarek, od tukaj pa potem blato gre v poseben prostor. Tako da robot pobira gnoj, ga odlaga v sredini hleva in ta tla zagotavlja izredno dobro počutje. Imajo pa nekje, jih najdete na spletni strani, če vtipkate High Welfare Floor ali pa tisti, ki se boste udeležili virtualnega tega sejma Eurotier, ki bo februarja, boste videli tam tudi te različne rešitve. Drugače pa imamo že ta tla tudi v Sloveniji. Prvi primer teh tal si lahko ogledate na našem pedagoško-raziskovalnem centru v Logatcu. Kogar to zanima, se je lahko tja ogledati. Zdajle januarja pa bo kmet, ki gradi nov hlev, Simon Čretnik v bližini Žalca, v celoti hlev pokril z temi ležalnimi blazinami oziroma s temi propustnimi tlemi in tudi bo dobil najnovejši tip tega robota za odstranjevanje kompaktnega dela fekali firma Joze, razvija za Simona Čretnika najnovejši robot za čiščenje tal. Zdaj pa dejansko prvi tak hlev, ki je bil postavljen in še vedno obstaja na Nizozemskem, na otoku Texel, je kmetija Flaming. Tam ima 100 krav, enega molznega robota za čiščenje in vidite, kako
je tukaj sedini neka ograjca, ali pa tukaj spodaj vidite, sprav ta sedinski del je ograjen in v ta sedinski del tale robot za čiščenje vozi kompaktni del fekalij, jih strese v ta kanal in potem po tem kanalu blato gre naprej po tem traku v tale skladiščni prostor, tako da imamo dve vrsti organskih izločkov. Urin se posebej zbira, kompaktni del gnoja, kompaktni del gnoja pa posebej. In živali se pač uležijo tam, kar si želijo, robot ima pa točno začrtano pot, ki je čisti, seveda pa more čistiti ves čas, če hoče za 100 krav zagotoviti čisti prostor. No, to je pa primer teh tal propustnih na našem pedagoško-raziskovalnem centru. Gre za majhno površino 100 kvadratnih metrov. Dejansko smo imeli velike težave ta tla dobiti, zato ker še niso na trgu in potem so nam jih pač nizozemska firma, ki to razvija, nam jih je dala v testiranje s tem pogojem, da smo morali tukaj le ob krmilni mizi dati tepih iz gume, ker so se bali, da bodo krave dojili, zato ker so krave dojili praviloma težje od krav muznic in so se bali, da bodo krave dojili ta del ob krmilni mizi uničile. Ampak letos, ko so krave dojili, prišle nazaj s paše, smo mi to gumo odstranili, ker ne vidimo razloga, zakaj bi imeli gumo. Je boljše, da je celotna površina na voljo za gibanje, za počivanje. Tako da živali zdaj tukaj počivajo, urinirajo, blatijo, konzumirajo. Vse se dogaja na tem prostoru. Na drugi strani imamo pa krave dojilje na rešetkah in bomo spremljali oziroma spremljamo s pomočjo kamer obnašanje živali. Tudi vidimo lahko, koliko so te živali na teh mehkejših propustnih tleh bolj aktivne, se več gibljajo, predvsem pa te leta so izjemno živahna, ker je treba vedeti, da krave dojilje tudi na teh površinah telijo. No, tukaj lahko vidite, krave limuzin pasme na teh propustnih tleh in na drugi strani tudi krave limuzin pasme ter v tem kotu pod Valerijo tudi lahko vidite še en kupček, bom videli kasneje, gre za prašiče na kompostu. Tako da, če še enkrat povzamem, te hleve s propustnimi tlevi, kravji vrt ali pa cow garden barn, vidite, kako zadeve funkcionirajo in kako tudi dopadljivo deluje tak hlev z vidika potrošnika, seveda pa tudi živali se v takih hlevih boljš počutijo. To je še nekaj posnetkov iz našega pedagoško-raziskovalnega centra v Logatcu, prav ta tla spodaj, potem ta ista tla z kravimi dojiljami in pa tukaj spodaj vidimo krave dojilje na kompostu, ter zadaj tudi še prašiče, ravno tako na kompostu smo pač delali nek test, preverjali, kako se živali obnašajo. Najnovejša inovacija, na kateri se zdaj intenzivno dela, pa je tako imenovan cow toilet oziroma kravi WC. Če mi dovolite, vam bom zavrtila en filmček, lahko sledite angleški verziji ali pa si ogledate pod napise, smo pripravili za vas, tako da boste videli, v čem je poanta oziroma kaj namen tega kravjega WC-ja. In mislim, da bo tale gospod iz Nizozemske to boljš povedal, kot bi vam jaz lahko jaz razložila. Mijn naam is Henk Hanskamp. Ik ben ons bedrijf Hanskamp. Zijn we elke dag bezig om unieke oplossingen voor melkveehouders te brengen. En waar we de laatste tijd over nagedacht hebben, is van hoe kunnen we de sector verduurzamen. De koeien die dragen een deel bij aan de uitstoot, maar hoe kunnen we dat reduceren? Onder andere hebben we het dan over de ammoniakuitstoot. Er zijn ontzettend veel bedrijven bezig met de vloer, met luchtgassen, etc.
Dus dan heb je eerst een probleem veroorzaakt en dan ga je het oplossen. We hebben met elkaar gekeken van hoe kunnen we dit in de bron oplossen. Dus hoe zorgen we in de bron dat de urine niet bij de mest komt, want zo gauw we die twee gescheiden hebben, hebben we geen uitstoot. En dat wil ik je even laten zien. Kom maar mee. Hier zijn we bij een melkveebedrijf. Hier draaien we met het koetsalet. Het vrijwillig urineersysteem, zodat we urine en mest apart opvangen. En ik ga u dat laten zien, maar vooraf ga ik u laten zien hoe het werkt bij een koe. We hebben natuurlijk de anus, de vulva en de banden naar het uier. En hier lopen zenuwbanen. En als je die op de juiste manier raakt, en op die manier, als je deze zenuwbaan op deze manier raakt, dan gaat de koe spontaan plassen. Dan krijgt hij een zenuwreflex, waarmee hij een plasneiging krijgt en onmiddellijk een plasje gaat doen. We hebben vanuit Handskamp een uniek koetsvalet ontwikkeld. En die koetsvalet is hangend opgehangen. Je kan dus vrij naar links en naar rechts bewegen. Je kan vrij van voor naar achter. En je geeft nauwelijks tegendruk. Het gaat er maar om of je de koe gaat raken op de juiste hoogte. En op het moment dat je gaat plassen, dan komt het hier in de zee. De urine loopt het toilet in en wordt direct door de afleiding afgezogen. Op deze manier voorkomen we dat de urine op de grond valt, maar onmiddellijk separaat opgevangen wordt. We staan hier bij duizenden liters urine die we separaat opgevangen hebben door middel van ons koetoilet systeem. Dus hier hebben we de urine apart opgeslagen van de mest. Dus in plaats van één afvalproduct hebben we hier twee unieke grondstoffen. Wat we hiermee doen is dat we een pilotproject hebben met een lokale tuinbouwer, fruitteler, waar deze urine naar die groenteteler gaat. Als ik even over internet surf, kom ik ook mogelijkheden tegen. Dat we daarop kunnen rijden, dat we energie uit kunnen halen, dat we stroom eruit kunnen wekken. Ik kom ook tegen dat we waterstof en urine veel makkelijker te winnen is dan waterstof en water. Wij zijn op zoek naar start-ups, bedrijven die hier wat mee kunnen, die hier wat mee willen. Want als we even terugrekenen, elke koe vangen we nu circa 10 liter op per dag. Als we uitrekenen dat er 1,5 miljoen koeien in Nederland lopen, hebben we dus 15 miljoen liter per dag in Nederland. Daar moeten we met elkaar toch wat mee kunnen. En dit is volgens mij stap 1, dat we de urine separaat opvangen en daarmee al naar een schoner, beter stalklimaat gaan. Tako, čez 10 let boste imeli, tako kot imamo zdaj možne robote, boste imeli krave WC-je v hlevu, in čez 20 let se boste pa mogoče vozili na mest z elektriko pa z urinom. Ste videli, jo rekel, ne? Da se urin lahko uporabi tudi kot pogonsko sredstvo za, v avtomobilski industriji. Tako da mrskaj bo še možno in pa mogoče bo pa Godreja čez 20 let v boljši situaciji pa imela boljši imidž, kot ga ima danes. Za konc bi vam pa rada še predstavila nekaj večnamenskih uporab hlevov. Tukaj lahko vidite na tej sliki en hlev za krave moznice, gre za ekološko kmetijo, ravno tako na Nizozemskem, zelo blizu univerze v Wageningenu. Zopet gre za hlev v obliki rastlinjaka in tale hlev gre za kompostni hlev, pomeni, da imajo krave več prostora, ležijo na tej kompostni površini. Tole kompostno ležalne površine treba dvakrat dnevno prezračati. Od tukaj grejo potem na ta blatni hodnik ob krmilni mizi in krmilna miza je na zunanji strani hleva. Tako da krave moznice so predvsem v času, ko ni pašne sezone, so nameščene v tem hlevu. Glede na to, da tale kmetija ekološka, so te krave potem v času pašne sezone grejo na pašo in ta kmet prakticira pašo 24 ur na dan. To pomeni, da je potem tale del hleva takrat, ko so živali na paši, dejansko prazen. In tale rejc, ta kmet, je na tole ležalno površino kompostno pripeljal nekje 10 do 15 cm te prsti
peščene prsti in nasadil papriko, paradižnik, bučke, skratka, vidite, če prej pogledamo, sprav, od novembra pa do aprila je hlev uporabil za to, da so živali bile nameščene v tem hlevu, pa so potem po tem blatnem hodniku hodila na konc na muzišče in na zunanji strani dostopale do krme. Ker so pa živali 24 ur na dan na paši in pridejo nazaj na muzišče dvakrat dnevno, da se pomolzejo, tukaj na krmilni mizi lahko dobijo še dodatno krmo, je potem izkoristil tole ležalno površino za pridelavo zelenjave. Zdaj, jaz sem rekla, da je prepelil en sloj prsti, ker če bi on nasadil papriko, paradižnik, direktno na kompost, bi to podivjal, tako pa je dejansko izkoristil to toploto od spodi in pa toploto od zunaj ter od vrha in pravi, da nihče ne more zagotoviti tako optimalnih pogojev pridelave zelenjave, kot v teh razmerah. Sprav, kompost greje in potem pomen daje hranila, predaje primerno temperaturo in pospeši rast te pridelke zelenjave v takem izjemnem okolju. Tam ima tudi vse cevi napeljane, tako da lepo namaka in prideluje ekološko zelenjavo. Ne samo, da prideluje ekološko mleko pa meso, ampak tudi ekološko zelenjavo in ta kmet ima več kot 2000 strank, ki hodijo na to kmetijo kupovati mleko, mlečne izdelke, meso ali pa zelenjavo. No in mi smo potem to idejo poskušali testirati na našem pedagoško raziskovalnem centru v Logatcu. Smo naredili en tak manjši prostor, približno 100 kvadratnih metrov, kjer smo namestili krave dojilje na kompostu. In te krave dojilje so na kompost prišle konec novembra, ko so prišle s paše, ter so ostale na tej kompostni površini do konca aprila, ko je bilo na pašniku že dovolj paše, da so lahko potem smo jih spustili na pašo. V tem času so tudi te krave dojile dobile teleta, sprav so telile tukaj in so iz tega kompostnega hleva šle skupaj s teleti na pašo. Da pa hlev ne bi bil prazen, smo mi potem na to kompostno površino namestili prašiče. Tukaj vidite sicer en del svetu, pa je drug del temen. Jaz sem prvo poletje naredila napako, ker sem poskušala ugotoviti razliko v kakovosti tega komposta, ker ta temen del predstavlja kompostno površino od, se pravi, so živalski izločki, ki so bili kompostirani od krav dojil in pa od prašičev, ter ta svetu del sem mislila, da bom dobila potem podatke o tem, kakšna bo kakovost tega komposta, kjer bodo izločki od prašičev, vendar so potem prašiči hodili blatiti samo na ta del, ta temen, kjer je bila že kompostna podlaga z izločki od krav dojil in so tale prostor, kjer smo na novo dali ležalno površino, ker pri kompostnem hlevu moš dati nekje približno 30 cm ali pa celo 40 cm žagovine, pa lesnih sekancev, pa potem začneš proces kompostiranja. Tako da so se, tali del so potem prašiče uporabili bolj za igro pa za počivanje. Potem sem naslednje poletje sem pa zadevo spremenila, tako da smo vse, ves kompost od krav dojil odstranili, pripravili novo ležalno površino in potem dal celoten prostor na voljo prašičev in se obnašanje prašičev čist spremenili. Sprav, če tukaj le, prej so ga blatile v tem temnem delu, tukaj dol se pa igrali ali pa počivali, so pa potem začeli blatiti v temnem prvem delu, takoj v vhodu, desno, to je bil potem njihov prostor za izločanje urina in pa blata. Tako da je treba biti pri poskusih zelo previden pa stestirati, ker te dostkrat potem tudi unese. Tako da te kompostne hleve, če grejo vaše živali na pašo, če imate vi krave dojilje, lahko potem ta prazen hlev uporabite bodi si za
pitanje prašičev, in ker so imajo prašiče več prostora, lahko govorimo o srečnih prašičih, lahko imate kokoše nesnice ali pa brojlerje, lahko na kompostu pridelujete šampinjone, lahko pa tudi ta kompost uporabite za izdelavo peletov, ki in jih potem prodajate v majhnih vrečkah po 2 kile ali pa po 5 kil kot gnojilo za tiste, ki se ukvarjamo z, recimo, z vrtičkem oziroma za te, ki imajo vrtove ali pa za hiše v mestih, da pognojijo rožam in pa tem okrog svojih hiš za svoje vrtove. Prav, te kompostni peleti so dragocen vir organskega gnojila. Prej sem omenila tudi mestno kmetovanje in tukaj vam je rada predstavila plavajočo farmo, ki si jo lahko ogledate v pristanišče v Rotterdamu. Tale plavajoča farma je zdaj že nastanjena, tam gor imajo okrog 40 krav, muznic. Na tej plavajoči farmi se tudi ukvarjajo ne samo s pridelavo mleka, ampak to mleko tudi predelajo v mlečne izdelke. In tukaj gre za kompletno zaprt krogotok, se pravi fekalije ne grejo v morje, ampak se ta reciklira voda in se ponovno uporabi in kar ostane po teh res te organskih odpadkov, jih seveda odpeljajo na njive v bližini tega pristanišča. To se pravi, gre za ponovno uporabo odpadkov tudi v gospodinstvu, na to farmo vozijo krmo tudi iz teh industrij, močne krme ali pa pekovske industrije, uporabljajo celo krmo iz vode in tale plavajoča farma tudi predstavlja odlično interakcijo s potrošniki, kajti ta farma je namenjena tudi kot ogledna farma za otroke iz vrtcev, iz šol in pa za turiste. Tudi mi smo že bili z našimi študenti in pa z rejci na obisku tele farme, ki niti še ni bila naseljena, pa smo jo že obiskali in tudi obisk niti ni toliko draht, tako da, ko boste na Nizozemskem, si pojte ogledati tole plavajočo farmo v tem pristanišču v Rotterdamu in ravno danes mi je kolega povedal, da ta ista firma že postavlja novo plavajočo farmo za prašiče. Imajo idejo, da bodo v tem delu, v tem pristanišču postavili več plavajočih farm in bodo potem lahko na enem mestu se ljudje ogledali farmo s kravom muznicem, s prašiči, s kokošmi, z drobnico. In na tak način bodo poskušali izboljšati imidž živinoreje do mestnega prebivalstva. Hkrati pa tudi uporabiti te odpadke v mestu, sprav to, kar pokosijo v parkih ali pa odpadki z gospodinstva za prehrano živali. Takole zgleda ta plavajoča farma, sprav v zgornjem delu so živali, tudi tukaj noter so drevesa, vse je ugrajeno, tako da živali ne morajo skočiti ali pa padati v morje, lahko pa grejo po tem mostu na pašnik, ker tukaj je pa potem še pašnik in lahko hodijo gor dol, da imajo potem še boljši komfort, še v večji meri je zagotovljeno za njihovo dobro počutje. V spodnjih prostorih so pa potem prostori za predelavo mleka, za skladiščenje krme, potem pa za vse te postopke recikliranja odpadkov in pa za čiščenje vode ter ponovno uporabo vode. To plavajočo farmo je investirala firma Beladon. Tukaj vidite še enkrat ta koncept te plavajoče farme in pa te ideje o krožnem gospodarstvu ter o ponovni uporabi dejansko produktov, stranskih produktov, ki jih sicer zavržemo, bi jih pa lahko ponovno uporabili za različne namene in ustvarjali dodano vrednost. Če zaključam, razvoj hlevov bo šel predvsem v smeri zagotavljanja bolj naravnega obnašanja krav, zmanjšanje emisij, izboljšanje kakovosti gnoja, povečanje kapitalske učinkovitosti in ponovne uporabe odpadkov in inovacije, ki bodo zdaj ali pa že tečejo razvojne usmeritve
grejo v ločevanje blata in urina, ker s tem potem zmanjšanje emisije amonijaka. Večnamenska uporaba zgradb bo postala vedno bolj aktualna in pa kmetovanje v mestu oziroma kmetovanje, ki je vezano na zemljo, ter kombinacija izboljšanih sistemov ležalnih boksov in proste reje brez ležalnih boksov bo tisto, ki bo narekovalo razvojne inovacije, ter seveda treba bo prilagoditi pogoje kmetovanja, ki je za vsako regijo nekoliko specifično. S tem bi se jaz zahvalila vam za pozornost, sem z veseljem na voljo za dodatna vprašanja, pojasnila. Tukaj bi se pa na tem mestu tudi zahvalila Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Republike Slovenije ter Evropski komisiji za sofinanciranje tega FreeWalk projekta, ki nam je dal nekak tele razvojne ideje in pa usmeritve. Hvala vam. Hvala vam, profesorca, za tole predavanje. Je bilo zelo zanimivo poslušati. Zdaj pa res, če ima kdo kakšno vprašanje, kar vprašite, lahko se oglasite, lahko pa tudi napišete. Na vse v chat je že bilo kar nekaj vprašanj. Pa bom vam jaz kar prebrala, potem boste podgovorili. Poslušalca zanima, če so kdaj razmišljali, kdaj približno bi prišli takšni inovativni hlevi do nas, ker ve, da Nizozemska pa Finska imajo že zelo razvite in grejo v bistvu zelo daleč na tem področju, tako kot smo ugotovili že na predavanju. In ga v bistvu zanima, kako pa v bistvu v Sloveniji, kdaj to pričakujejo. Ja, kar se tiče teh propustnih tal, ne, moram reči, da sem jaz eno leto prosila firmo, da so nam dali 100 kvadratnih metrov teh tal. Jaz tem, da sem mogla obljubiti, če bi se izkazali kot slabo, da ne bom delala negativne reklame. Ker te zadeve, ki so v razvojni fazi, se lahko na začetku izkažejo kot slabe ali pa zadeve ne funkcionirajo, ne, ker vsak razvoj zahteva nek čas. No, ampak zdaj je potem eden od naših kmetov omenila Simona Čretnika. On si je želel imeti ta tla in jih bo dobil januarja. Prav po novem letu mu bodo pripeljali ta tla, jih bodo montirali in konec januarja bo tudi dobil najnovejši tip robota za čiščenje tal, ker na Univerzi Wageningen, ki imajo tudi velik hlev, kjer testirajo različne zadeve, pa izvajajo projekte, so morali ta tla že dvakrat ven vršiti. Ampak ne zato, ki bi bila tla slaba, ampak zato, ker jih je robot uničil. Ker je potegnil ta zgornjo plast, je raztrgal in potem se začel vse skupaj tole trgati, cefrat. Tako da mislim, da pred dvema letoma ravno za Božič so bili čisto v gnoju. Ne? Robot ni mogel več čistiti, ker je bilo vse strgano. In potem so po novem letu to ven vrgali, pripeljali nova tla, na novo montirali, ampak problem je bil v robotu. Tako da prvi hlev bo zelo kmalu na ogled. Kako se bo zadeve izkazale, še ne vemo, jaz se malo bojim, da bo lahko to predstavljal problem. Ampak kmet je pripravljen tudi na to, da mogoče na začetku ne bojo stvari funkcionirali čisto tako, kot si mi želimo. Ja, kravi WC, če pa se zanimate za kravi WC, ta je pa res čist v začetni fazi razvojni, ga zdaj testirajo na Univerzi Wageningen in bo zagotovo traja kar nekaj časa, preden bi ga recimo lahko dobili na kakšno od naših kmetij. Bo pa zagotovo, morate vedeti, da tudi možni robot, ki so ga začeli razvijati, ne, to je bilo nekje pred letom 90. Takrat so celo menda na roke dejali te sesne note gor, pa poskušali, kako bi ga naredili. Ampak zdaj smo pa leta 20, pa v Sloveniji skoraj vsi kmetje, ki gradijo nov hlev, montirajo molzni robot. Tako da jaz cel upam, da bo leta 2030 tudi kravi WC že v Sloveniji, mogoče pa že prej. Gremo kar na naslednje vprašanje. Poslušalec namerava narediti nov moderniziran hlev za krave dojilje in pitance.
in ga zanima, ali bi bilo bolje, da imajo krave, ki nameravajo teliti svoj boks posebej od drugih krav, ali se lahko v bistvu vse skupaj in telijo v bistvu v enem boksu. Odvisen, koliko ima veliko čredo, sprav koliko ima krav dojil. Na našem pedagoško-izobraževalnem centru Logatcu imamo krave dojilje v boksih, mislim, da je tam 7 krav dojil v enem boksu, pa potem spet 7, pa, ampak je pač hlev in je ta hlev razdeljen na različne bokse. Čeprav vem, je 7 ali pa 8 krav dojil v skupi, več ne. In potem imajo teleta možnost, da se recimo iz 2 boksov grejo v svoj boks. Imajo tam ta nižja vratca in spusti tiste prehode krava dojilje ne more iti, ker so ti prehodi so prenizki oziroma premajhni, ampak teleta se pa lahko umaknejo v svoj boks, tako da imamo recimo 2 boksa krava dojil, potem imamo pa boks za teleta, pa spet 2 boksa krava dojil in z teh 4 boksov grejo teleta v ta svoj boks, kjer se lahko potem igrajo ali počivajo, in ko so lačne, grejo k svoji materi popiti mleko. In s tem so tudi potem krave bolj mirne in teleta se nekako navajajo na družbo. Tako da, če kakšnega to zanima, si lahko na pedagoško-izobraževalnem centru v Logatcu to zdaj uživo ogleda. Živali so v hlevih, ki zdaj pač ni paše. In boste videli, sicer zdaj še telet ni, no, ampak krave ponovadi začnejo teliti februarja, marca, takrat je treba priti pa videti, kako to zgleda v živo. Če bi pa slučajno kje našla kakšen film od tam, ga bom pa še, mislim, da sem celo jaz nekaj posnela, vam bom pa še celo dala na voljo. Okay. 2 boksa krav dojil, pa posebej boks za teleta. Pa spet 2 boksa in potem teleta iz 4 boksov lahko grejo ta boks, ki je namenjen samo teletom. Tja krave dojilje ne more priti. Ampak krave dojilje niso nič znemirjene, zato ker teleta vidijo in tudi vejo, da bo že prišel tele k njej, kot ko bo lačen. Ali pa, ko se bo hotel potrkljati. Mm-hmm. Super, jaz se je napisal, da imajo 50 dojil pa 30 pitancov, ja, tako. Pri pitancih pa tudi mora imeti primerno velike skupine. Ne mora imeti 30 pitancev skupi, ker potem te pitanci bodo skakali en po drugem in bo prihajali do poškodb. In take živali pa so neugledne. Ne? Če bi potrošnik to videl, bi imel tudi zelo slabo mnenje o živinoreji. Tako da skupine morajo biti primerno velike. Je tam je napisal 10, ja, to je maksimalno 10. Spravi, treba upoštevati predpise, pravilnike, tako da je zagotovljeno vse minimalno toliko prostora, kot piše v pravilnikih, boljš pa da je nekoliko več. In primerno velike skupine, ne prevelike. Pa še veliki, mora biti starostno in tudi po teži izenačene. A veste, ne morate imeti teleta 3 mesece stara, pa bikce stare, ne vem, 12 ali 15 mesecev. Spravi, mora biti starostno in po spolu, spravo, da morate imeti telice, ne vem, 10 mesecev stare, pa bikce 10 mesecev stare skupi, ker potem vam bodo te telice zaskočili, oplodili in ne bomo imeli nič teh telic. Tako da je treba upoštevati več teh vidikov. Super. Se zahvaljuje za odgovor. Zdaj naslednje vprašanje. Pri kakšnem številu krav muznic bi se po vašem splačalo preuriti hlev iz tistega klasičnega v sodobnega? Pri vsakem. Ne glede na to, koliko imajo krav. Ne glede na to, koliko je. V vsakem primeru, če imate vezano rejo, poskuste najdeti rešitve, da greste v prosto rejo, prav investirate v izgradno muzišča. Poskuste mogoče strd del hleva uporabiti za teleta ali pa telice, pa zgraditi nek prizidek še za posebej za krave muznice ali pa postaviti nov hlev za krave muznice. In pa treba je razmišljati tudi to, a ne, če vi danes zgradite hlev, ne vem, za 50 krave muznic, morate vedeti, da ga boste nekasneje v 10 letih hoteli povečati.
50 na 70 ali pa s 50 na 80 ali pa celo iz 50 na 100. Pa potem spet čez 10 let zadeva gre naprej, ne? Čeprav v Evropi želijo, da bi imela družinska kmetija tam do maksimalno 200 krav, ne več. Ker to potem ni več kmetija, pa je pa to že podjetje. Tam pa rabite potem tudi tuje delovno silo, ampak predvsem Nizozemci vem, da zelo poskušajo kmete prepričati, da bi obdržali družinske kmetije, ker je to potem boljši imidž napram potrošniku. Potrošnik ima boljše mnenje, če je če čreda ni prevelika, pa da živalmi delajo družinski člani. Ni pa to pravilo. Na Danskem recimo ni pravilo to. Super. Hvala. Potem se je pa pojavilo še eno vprašanje. Kakšna pa je uporaba urina pri hlevih, pri katerih se gnoj in urin ločujeta? V posnetku je bila omenjena uporaba za vrtnarsko gnojilo. Je kakšna uporaba, katero lahko v bistvu kmet uporablja? Je ta gospoda, ne, ki predstavlja, je pač govoril o različnih možnostih uporabe urina. Omenil tudi, ne, da na Nizozemskem uporabljajo urin za namakanje rastlin. Drugače pa, če imate vi kot kmet urin, pa na drugi strani kompaktni del blata, se pravi gnoj, a ne, potem imate več možnosti za gnojenje. Recimo gnoj peljete na njivske površine, urin pa lahko uporabite za gnojenje travnikov, ali pa ravno obratno, recimo, da imate občutek, da je na njivah postane suho, potem lahko tudi urin peljete tja, pa hkrati namakate, pa še gnojite. Tako da imate veliko več možnosti, ker imate dve vrsti organskega gnojila. Zdaj sem recimo tudi, če je se še ena zdaj pojavila, ne, ampak jaz za danes nisem pripravljam, če bi vas zanimali, vam pa lahko taj drugič pokažem. Vem, da firma Leli razvija nek sistem, kjer bi z gnojevke potegnili ven vodo, zato da bi zmanjšali emisije amonijaka. S tem bi tudi zmanjšali količino teh živalskih izločkov. In povečala kakovost te gnojevke oziroma ta gnojevka bi postala bolj kompaktna in bi bolj služila kot gnoj kot ne kot gnojevka. Katka, imajo nek sistem, s katerim ne bi zmanjšali emisije amonijaka iz gnojevke. Sem dobila film, ampak sem ga dobila šele včeraj, tako da mi ga ni niti uspel podnasloviti. Lahko ga daj drugič pokažem. Super. Koga zanimalo, ja. Ok. Še eno vprašanje. Poslušalec sprašuje za ne o hlevu, se pravi globoki ležalni bok, nasiljanje z drobno rezavamo, ali pa v bistvu separirano gnojevko ter polna tla z robotskim čiščenjem v kombinaciji v bistvu s kompostnim hlevom za zimsko sezono od novembra do aprila, čez leta pa so v bistvu živali na paši. Valerija, lahko sam še za prvi del, ker mečka sem vas zgubila. Aha. Kaj vprašal? Mnenje o kompostnim hlevu. Se pravi, v bistvu globoki ležalni boksi, v bistvu nastiljanje z drobno rezano slamo ali pa v bistvu separirano gnojevko ter polna tla z robotskim čiščenjem. Druga kombinacija pa v bistvu pa s kompostnim hlevom v bistvu za zimsko sezono, ne, od novembra do aprila. A on bi imel oba hleva ali ga zanima, kjer ga jaz svetujem? Kakor sem jaz razumela, v bistvu... To je en hlev, se pravi, v kombinaciji ležalni boksi s kompostnim hlevom. A se slišimo? Ja, Blaž, kakšen hlev ne bi to bil? Pač, kot navaden hlev, ležalni boksi, polna tla, se pravi, kamilna miza, blatni hodnik, ležalni boksi, dodatno zraven še kompostni hlev. Zakaj bi pa imel dva sistema? Ja, večja površina pride, se pravi več kravha v istih hlev, pa več, se pravi dve različne kombinacije komporta v istem hlevu.
Ja, ampak to za moje pojme ni ekonomsko upravičljivo oziroma zanimivo, ker odločite se morate za en sistem. Ali imate kompostni hlev ali pa imate hlev na prosto rejo z ležalnimi boksi, ki pravite globoki in ti globoki ležalni boksi so, imajo lahko noter tudi satje, ki ga napolnite z zarezano slamo ali pa z suhim gnojem ali pa z mivko. Ni pa logično, zakaj bi imel dva sistema, ker potem rabite dva hleva. Ker pa kompostni hlev rab dovolj širine. Tam noter morate jeti s traktorjem, da se zapeljete noter, pa morate vi to površino dvakrat na dan kultivirati. Meni je logično, da imate kompostni hlev ali pa imate prostor z ležalnimi boksi v kombinaciji z izpustom. To ja, ne pa s kompostnim hlevom. Pa to ste dve stavbi. Mi smo imeli v Logatcu recimo kompostni hlev, ki je bila širina 3,8 in naši delavci so se strašno namatrali, da so lahko to kultivirali. Oni so morali vedno pocrukati, da so potem kultivirali. Za vsakič, ko so šli noter, tam se ni nič dalo obračati. Kompostni hlev je recimo pri Janezu Kočevarju dost dobro narejeno, ne? Ker ima kompostno površino, kjer živali počivajo, potem ima pa ob krmilni mizi rešetke, tako da v tistem delu je nekje 40% živalskih izločkov, ki se potem zbirajo pod rešetkami, spravo, da ima 40% te gnojevke, ostalih 60% izločkov se pa izloči na kompostni površini. Ima dve vrsti gnoja. Na eni strani kompost in pa gnojevko. To bi šlo. Ležalni boksi pa kompostni hlev pa ne. To rabite dve stavbi potem. Ok, v redu. Odgovor. Potem imamo pa še eno vprašanje. Kakšna tla v hlevu so v bistvu najbolj primerna za krave, dojilje? Dojilje. Jaz mislim, da kukor imam izkušen, za krave dojilje se uporabljajo bodi si globok nastilo, ne? Ali pa hlevi na tlačen gnoj. Če imate pa ležalne bokse, je pa potem nekako smiselno, da imate polna tla. Zato, ker te krave dojilje hodijo potem kasneje po pašniku, krati pa te krave dojilje v času zimske sezone, ki so v hlevu, tudi telijo. In je zato boljš, da telijo v teh hlevih bodi si na globok nastil ali pa s polnimi tlemi, ker telički imajo zelo, imajo bistveno manjšo nogico, a ne? In če bi imeli rešetke, bi se ta teleta tam poškodovala nogico, tako da mora biti polna tla ali pa globok nastil ali pa hlev na tlačen gnoj. In tukaj kompostni hlev. Super. Se zahvaljujem za odgovor. Zdaj pa če imaš v bistvu do kakšno vprašanje, kar če ne bo pa verjetno to bolj to. Upam, da nisem predolga, Valerija. Ne, ne. Redo. Je bilo zanimivo poslušati. Tako da ni problem. Upam, da ste bili tudi s filmom zadovoljni. Je bilo. Tako malo izziva. Ni vprašanj, potem se vam pa iskreno zahvaljujem, da ste prišli. In še kdaj. Hvala. No, super. Potrebo, super. Bom še kakšno inovacijo prinesla. Ok. Lepe praznike. No, se tudi ostali zahvaljujejo. Da. Vesel božič. Da, ostali se zahvaljujejo. Srečno, zdravljujem, vam želim. Hvala, enako. Še enkrat hvala za predavanje. Nikaj, z veseljem.